V subkulturnem azilu za vsakega novega sodelavca naredimo predavanje oziroma uvajanje v delovno mesto. To kar pomeni kakšnih 10 izobraževalnih modulov. Danes boš poslušal kot novi sodelavec subkulturnega azila podjetništvo v kulturi s podarkom na kulturi organizacije. Torej, kako mi stvari počnemo, tudi zakaj jih počnemo, kakšen odnos imamo med seboj, med sodelavci, glavnem kultura organizacije. Torej, eno izmed najpomembnejših delov, katerega so vsi deležniki, katerega vsi deležniki čutijo v podjetništvu, je kultura organizacije. V kulturni organizaciji pa je to posebej pomembno. V subkulturnem azilu namreč uvajamo drugačno kulturo organizacije kot v drugih kulturnih organizacijah. Zato posebej poudarek na podjetništvo v kulturi in še podpoudarek na kulturi organizacije. No, to bo seveda zgoščeno, kar boš danes slišal, bo zgoščeno predavanje o kulturi organizacije oziroma lahko je najin pogovor to, medtem, ko bi vsaka tema, o kateri bomo govorila danes, v bistvu bi zahtevala svoje predavanje in ga bomo tudi sproti naredili. Najpomembnejše je to, da kultura organizacije pri nas nikoli ni zaprta koda. Vedno jo na novo popravljamo, vedno jo na novo se vedno na novo s povratno zanko, torej če se v kulturi organizacije, v subkulturnem azilu, karkoli opazimo, karkoli, kakšenkoli odklon, oziroma menimo, da je kultura organizacije, da bi jo potrebno bilo popraviti, zvišati, postaviti na višji nivo, s ciljem, da smo bolj produktivni, da delamo kvalitetnejše projekte, potem to nov popravek vnesemo v kulturo organizacije. No, torej, tukaj vidimo subkulturni azil logo in pa logo Frontier knjižne zbirke prvega in najpomembnejšega projekta v subkulturnem azilu. Sedaj, Peter, če imaš kakšno vprašanje, prosto me prekini, ker to ni nikoli zgolj predavanje. Enostranski odnos, temveč je vedno dialog. Dialog med predavateljem in slušateljem. No, vidimo, da so tu določeni problemi. Aha. Torej, mogoče bi bilo potrebno povedati, da pri naši kulturi organizacije bi bilo potrebno podariti to, da subkulturno azilo nikoli ni organizacija piramidalna. Je tudi nikoli ni sploščena organizacija. V tem je vedno iskanje dobre mere med hierarhijo in pa med totalno enakopravnimi odnosi. Torej, kadar je potrebna hierarhija v kritičnih trenutkih in kritičnih trenutkih, kot vidiš recimo proti koncu leta 2012, je tudi kar nekaj, se mogoče malce bolj obrnemo v hierarhični odnos, medtem kadar so bolj sproščeni trenutki, kadar delamo dolgoročno projekte na dolgoročni nivoju, potem je organizacija bolj sproščena. In vsakdo dela na svojem projektu, seveda moramo pa vsi poznati delo vseh, tako da lahko primerno reagiramo in sodelavcu pomagamo. Torej, kultura organizacije pri nas mogoče, kot smo rekli, govorila bomo o nekaterih točkah, v katerih vsaka točka bo kasneje svoje predavanje in svoje uvajanje, bo zahteva svoj modul v izobraževanju. V kulturi organizacije je pomemben način vodenja in način delovanja, kot smo rekli, pri nas piramidalne hierarhične organizacije ni vedno prisotna, ni pa tudi vedno ploščata organizacija, ravninska, temveč iskanje dobre mere. Tudi iskanje dobre mere med formalnim in neformalnim komuniciranjem. Torej, zdaj bi bilo nerodno, če bi mi neformalno komunicirali z Ministrstvom za kulturo, bi bilo malce nerodno, če bi mi rekel, ej, Franco, daj, če nisi mi poslal denar, zadnjič niste nakazali, zdaj mislim, da ne bo šel na špricer, to ne bi bilo, ne, s tem ne bi bili ravno uspešni. Ne?
ali pa da bi z većim sponzorem, recimo za kakšnu banku, ali pošto, no, toga sponzora še nismo dobili, ampak se delamo s tem ciljem da bomo tudi većega sponzora dobili, da bi šefu marketinga, šefici marketinga poklicali, ej Jožica, ne, zdaj bomo pa mi nekaj tu, bomo en koncert naredili, demo, zdaj vaš transparent gorim, bo šli nakazala 20.000 evrov. Mislim, da s takšnim pristopom ne bi bili uspešni, ne? In bi tu v teh primerih bi morali dost formalen pristop, pristop uvesti in se prilagoditi tudi sogovorniku, če bi sogovornik svoja želel neformalen trenutke, neformalnega pristopa, se bi ten, tudi na ta nivo svoja spustili. In seveda je potem neformalen pristop med sodelavci. To je pa drugi nivo, ali pa formalni pristop med sodelavci. Med sodelavci pri nas nikoli ne komuniciramo samo neformalno. Torej, nismo samo Jože in Franci in to, da se tudi ne spuščamo v osebne informacije o sodelavcih. Seveda, pa tudi ne komuniciramo med sabo samo formalno. Nikoli. Kaj to bi spet porušilo in bi otežalo vsakodnevno delo, če bi, kot si videl, nikoli ne zahtevamo vikanja in poskušamo čim bolj sproščeni odnos, kajti s stvarmi, s katerimi se ukvarjamo, glasba, izdajanje knjig, prirejanje koncertov, razstav, zdaj tudi ukvarjanje z elektronskim medijem. In vse te stvari zahtevajo timsko delo. Zdaj, če bi mi imeli preveč hladen, neformalen odnos, bi to zelo, zelo otežilo naše delovanje, vsakodnevno delovanje, ne? Da bi ti napisal, da bi ti napisal mail, spoštovani Peter, ali bi ti odšel v kulturni inkubator in prinesel, ne? In tako naprej, in tako naprej. Ne? Mislim, da bi to bila zguba časa. Ne? Medtem, ko spet preveč na osebni nivo pa se spet ne spuščamo, kajde potem bi pa se lahko spet kak malo zgodil, prišlo do konfliktov ali pa ne nazadnje do razpada organizacije. Torej, spoštovanje zasebnosti, osebnosti in pa seveda nekje upoštevanje formalnih. Zdaj, mi ne moramo, naprimer, mi moramo predobiti listo prisotnosti, tvojih ur, če si ti, naprimer, na javnih deli ali kakršnokoli drugi formi zaposlitve, ali pa si honorarec, kakorkoli, če si honorarec, mi moramo dobiti tvoje formalne podatke in jih izpolniti pravočasno in oddati v računovodstvo, to sprocesirati in to, tukaj ti moraš formalno odgovoriti Tanje, ki skrbi za birokracijo, za sledenje birokraciji in se moraš formalno obnašati, ali ne moraš je zdaj reči, čuj, zdaj pa, jaz to enkrat že, ali pa je ne daš tega, ali kakorkoli, potem pride tu seveda do trend. Ne? In tudi pri, če je treba oddati dizajn za, sedaj delaš na dizajnu, naprimer, koledarja, ne? Če ga ne boš v doglednem času oddal, bo novo leto prej mimo, bo prazniki mimo, mi koledarja ne bomo oddali. Tu jasno, da je formalizacija v delovnih odnosih in procesih obstaja. Če se mi zmenimo do petka ob treh, je treba oddati, da bo med vikendom v prostem času, zato ker bo ceneje tiskal tiskar, ko ima kapacitete proste, nam to natisnil, zato ker smo kulturna organizacija in nam pač ceneje te stvari tiska v prostih urah. Potem jasno, da ti do treh to moraš narediti. To je ena, te meje so recimo in tak naprej in tak naprej smo. Je mogoče tukaj kakšno vprašanje? Način vodenja, ne? Kot smo rekli, način vodenja je tudi zelo pomemben za vse deležnike in po vodji v organizaciji se spozna organizacija na zven. Ponavadi, tudi če prideš v kakšno trgovino ali pa katerokoli manjšo organizacijo, servis ali kakorkoli, če dobro opazuješ šefa in če ga poznaš, vidiš, da so delavci podobne vzorce obnašanja prevzemajo, kot jih vodja daje od sebe. Ja, to je zelo pomembno. Spet rečeno, pri nas način vodenja ni strogo formalen, temveč je, ker pač način dela takšni in naši proizvodi so takšni. In na zadnje se ukvarjamo tudi z zabavno industrijo, z zabavno glasbo, z rock glasbo, etno glasbo, ne vem.
kaj vse in zahteva neformalen pristop tudi. Ne? Ta neformalni pristop je zelo pomemben tudi, ali pa formalni pristop, tudi na vzven. Kajti mi imamo do veliko, veliko kontaktov z različnimi deležniki, kot si že imel priložnost opaziti. Veliko zunanjih sodelavcev, naprimer glasbenikov, pisev, knjig, potem intelektualci raznih nivojev, razni sodelavci, potem dizajnerji, tehnični sodelavci, ozvočevalci, teh je cela množica. Mislim, da je na spisku avtorskih honorarjev kakšnih 200 do zdaj že sodelavcev raznih. In pa še tudi tisti, ki niso. In mi jih na vsak način, oziroma na nek način, ali kakorkoli, smo v odnosu z njimi. Nekateri za nas odigrajo koncert. Seveda, zdaj, če se mi preveč neformalno z njimi pogovarjamo, med prireditvijo, oziroma še pomembnejši trenutki so takrat, ko se dogovarjamo za prireditev ali pa za sodelovanje, za snemanje v studiju, naprimer, ali pa snemanje CD ali pa izdajo CD ali knjige. Če se preveč neformalno pogovarjamo, ne bo dobro, pa če se preveč formalno, birokratsko pogovarjamo, pa spet pride do odklonu. Ne? Tako da vedno, vedno iščemo eno dobro mero in se tudi prilagajamo sogovorniku. Pri nas moramo reči, da prevladuje neformalna komunikacija z zunanjimi sodelavci. Čeprav vedno je potrebna ta meja v komunikaciji, ki pa se pridobi z izkušnjami. To je zelo, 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 zelo pomembna stvar. Tako med nami noter, kot si videl, si že imel priložnost videti par kritičnih trenutkov, ko je bil deadline, ko je bilo potrebno oddati eno določeno oddajo, določeno knjigo ali pa CD dati v tisk oziroma ga zmontirati do takrat, se zapakirati, ker smo nazadnje šli na turnejo, ker smo promovirali ploščo po ex-jugoslovanskih republikah, ex-elektronika in pa No Border Jam. Torej, mi smo morali do 7 ure zvečer imeti spakirane v ponedeljek, ker zjutraj ob 7 smo se odpravili na pot na turnejo 6-dnevno in smo te materiale potrebovali, promo CD, uradno izdajo na vinilni obliki in potem CD, No Border Jam in tak naprej. In promo materiale, vsi ti materiali so morali biti pripravljeni in ni šlo drugače kot po do 7 zvečer. Torej, ni bilo možnosti več, da bi ob 11 torek še oddajali, ker smo takrat že bili na poti. Ne? In v teh kritičnih trenutkih je ta dobra mera zelo pomembna. Dobra mera v komuniciranju in pa ta mogoče nevidna koda v komuniciranju. Ta nevidna koda, ampak slišna koda, razumljena koda v komuniciranju, kjer je kljub temu meja do osebnega spoštovanja do sodelavca ali pa zunanjega sodelavca, ampak stvari so dosežene v tistih parametrih, ki morajo biti dosežene. Torej, deadline so ob 7 zvečer in do takrat izvršeno. In pri tem seveda ne popizdimo en na drugega. Ne? Torej, s pristopom podjetništva v kulturi obravnavamo kulturo organizacije. Smo v tretjem modulu predavanj v subkulturnem vozilu v uvajanju novega sodelavca in organizacijo lahko primerjamo z glasbeno skupino. Torej, če v glasbeni skupini, mi smo najbližje rock, pop, glasbi, verjetno ti tudi kot in s tem tudi delamo. Torej, če v glasbeni skupini je recimo 5 glasbenikov, če niso usklajeni v igranju ritma, v petju melodije, če niso tonalno, potem pa če igrajo atonalno glasbo, ampak tudi atonalno mora biti, zato mora biti prej dogovor. Mora biti dogovor. Dogovor je en izmed najpomembnejših faktorjev dejavnikov v kulturi organizacije. Torej, mi imamo en interni dogovor med seboj. Kako stvari počnemo, zakaj jih počnemo, zakaj tako počnemo, kdaj jih počnemo, imamo izdelane kritične trenutke, kot smo rekli, imamo izdelano med seboj na komunikacijo. Torej, vsako organizacijo lahko primerjamo z glasbeno skupino. Če je glasbena skupina usklajena, potem se to dobro sliši. Še bolje je, če se tudi v pop glasbi dobro vidi, ne, na odru. Ne. Tudi, naprimer, jaz z glasbeno skupino, s toliko let izkušen, 30 let izkušen, spoznam že predno, zaigra kakšen ton, ko prije na oder. Že tu se vidi, kako je
kako je ta organizacija, jedna zadnja lako glazbena skupina imenujemo tu, delovna organizacija usklajena. Kako je medsebojno usklajena? Kakšen nivo medsebojnega dogovora so uspeli doseči? In seveda, to se potem pozna pri uspehu organizacije. To se izredno pozna pri uspehu organizacije, kakšen nivo dogovora je skupina dosegla. Celo to vpliva bolj, kot pa sam proizvod. Torej, mogoče skupina celo kreativna manj, kot je nekatera druga, ampak če je uspela najti dober nivo, visok nivo medsebojnega dogovora, je lahko uspešnejša in pridobi več publike, kot pa tista skupina, ki ne deluje usklajeno. Glasbena skupina, ki ne deluje usklajeno, tipičen primer, naprimer, gredo na intervju in v enem intervju je, naprimer, basist, govori o eni temi tako, izdali bomo CD junija, medtem drugi dan slišimo kitarista na drugem radiju ali pa preberemo v tiskanem mediju ali na elektronskem mediju, CD bomo izdali naslednje leto šele. To gre za izredno neusklajenost in v takem primeru vsekakor potem glasbena skupina band trpi, njen uspeh je nižji, pride do razpada, tukaj je prvi znak neusklajenosti, da nekaj ne štima med njimi, niso se zmenili in tu je že blizu razpad potem. Pomeni, da mi moramo tudi informacije, ki jih dajemo navzven, imeti usklajene. Naše informacije, ki gredo v javnost. Javnost pa je vse. Torej, vse. To pomeni, da tudi v klubu KGB ali jazz klubu ali pa v pekarni ali pa v Cankarjevem domu ali pa v gledališču, ko pridemo v stik z drugimi ali pa ne nazadnje kjerkoli druge, pridemo v stik z javnostjo, če nas vprašajo, kaj pa sedaj počnemo in bi jaz rekel, ja, mi pa sedaj planiramo projekt vzleta v vesolje z vesolsko ladjo, z no ordongom, s čimerkoli. Ti bi pa rekel, ja, mi pa zdaj gremo na kolektivni dopust v Afriko. In to bi vsakdo posumil, da je tukaj nekaj narobe v tej organizaciji, da te organizacije nekaj ne štima, oziroma da ta organizacija vprašljivo posluje. Sodelovanje z njo je vprašljivo. Torej, kaj je na poti do uspešnosti organizacije naslednji najpomembnejši faktor? Komunikacija. Medsebojna komunikacija. Torej smo rekli, kako se doseže dogovor. Na dosedanjih primerih, ko si mesec dni, skoraj več, ali si med nami, torej si videl, kako recimo, ko nastaja en projekt, skozi različne faze projekta, če vsi deležniki v projektu ne bi med seboj komunicirali, kako lahko projekt razpade. Naprimer, pri nastajanju knjige, če deležniki med seboj ne komunicirajo, zagotovo knjiga ne bo išla. Torej, če urednica ne komunicira s avtorem, z avtorem knjige, če urednica ne komunicira z tiskarno, če urednica ne komunicira z oblikovalcem in če oblikovalec potem ne komunicira z avtorjem knjige, če ne komunicirajo različni dejavniki med seboj, če oblikovalec ne komunicira z tiskarno in potem, če urednica ne komunicira z univerzitetno knjižnico, tukaj zagotovo ni projekta. Ko pride do kritičnih momentov, naprimer pri dizajnu se stvari zapletejo, pri oblikovanju se stvari zapletejo in če tukaj oblikovalec in avtor ne najdeta, avtor knjige ne najdeta več skupne besede, oziroma se oblikovalcu naprimer zdi, da avtor zahteva previsok nivo ali pa prenizek ali pa zahteva nekaj nemogočega, naprimer. In v tem primeru, naprimer, oblikovalec prekine komunikacijo z urednico in prekine z avtorjem. Potem vsekakor ta knjiga ne bo išla, se mora nekaj spremeniti. Najboljše na poti do izdelka, do cilja,
najboljša, najboljša orodje je medsebojna komunikacija med sodelavci. Med vsemi deležniki, med sodelavci. Nega problema, ki se med sodelavci ne bi rešil skozi razgovor. Če razgovor prvič ne uspe, si je treba vzeti premor in bo uspel drugič, če ne, pa bo tretjič uspel. Vsekakor za razgovorom z medsebojno komunikacijo pridemo lahko do cilja. Če pa ne komuniciramo, pa do cilja vsekakor ne bomo prišli. Zdaj, cilj je nam verjetno, da naše proizvode damo pravočasno na tržišče. Cilj nam je tudi, da imamo zagotovljene osebne dohodke preko različnih projektov. Verjetno to osebni cilj vsakega zaposlenega v organizaciji. Potem cilj nam je, da naša organizacija tudi ima dobro ime v javnosti, da, dobre, da kvalitetne izdelke naredimo, da kvalitetne knjige in kvalitetne CD-je damo na tržišče, da imamo dobre ocene pri kritiki. To nam je vsekakor cilj, kajti potem bomo dobili še naslednja naročila, bomo tudi dobili naslednje projekte. In če komunikacija ni zadovoljiva, je komunikacijo med sodelavci treba izboljšati. Kako kvalitetna je komunikacija med sodelavci, tako kvalitetna je tudi komunikacija potem nazven z zunanjimi sodelavci in drugimi, vsemi drugimi deležniki v posameznem projektu. Kot rečeno, če ni komunikacije, se bo projekt vsekakor porušil. Torej, bolje vedno prej povedati, kot pa reševati med potekom projekta. Čisti primer. Če na primer, česa ne veš, dobiš nalogo od sodelavca, od urednika, urednice, dobiš nalogo izvesti to in to in to, in ti na primer ne veš v enem programu InDesign ali kakorkoli se imenuje oblikovati knjige, oziroma ne veš točno tega, zdaj na primer treba dati opombo na določeno mesto in tista opomba se po straneh ne avtomatsko ne prenaša in tako naprej in tega ne veš in bi zdaj ti tvoje oblikovanje knjige stalo 3 dni, 4 dni, 5 dni, ne vem, urednica pa želi, da je takrat da se takrat naredi poskusni odtis knjige in takrat poskusni odtis knjige že obravnavano. Ti pa urednici tega nisi povedal, da tega ne znaš oziroma ne obvladaš. Si se potrudil to znanje predobiti, vendar vemo, da tega znanja je preizkušen, na primer, zato ta primer govorimo, ga ni prisotnega, recimo, na medmrežju tako dovolj, kot bi si želeli. Tudi, recimo, drugi dizajneri, drugi oblikovalci to znanje mogoče čuvajo zase in ti nisi pravočasno sodelovec obvestil, na primer, da tega ne veš. Pride do velikega loma pri času oddaje, pri deadline-ih, tako imenovanih, pride do velikega lomu pri izpeljavi projekta, pri izpeljavi do končnega produkta knjige, ki bi morala biti natisnjena, recimo, in je napovedana njena promocija v konzorcijo v Mladinski knjigi 15. decembra, mi pa smo zdaj 12. zato ker smo se zmenili, da bo to že drugega šlo v tisk. Sveda, če gre drugega v tisk, mi radimo en teden, da je knjiga dobavljena v distribucijo in pri nas in jo lahko 15. promoviramo. Meni, da je tu prišlo do komunikacijskega loma in do tega ne sme priti. Do tega ne sme priti. Seveda je tu še več drugih primerov raznih, če sodelavec je v kakšni stiski, recimo tudi osebni stiski in zdaj ne more tega narediti. Je boljše to povedati. Glejte, jaz imam v družini takšen primer, ne vem, jaz tega ne morem zdaj, ker sem pod prevelikim psihičnim pritiskom, potem predlagaš, da ali to nekdo drugi naredi, ali pa če je možno, da se daje ta rok oddaje, se podaljša ali kakorkoli. Boljše seveda vsakogar sodelavce prej obvestiti, zakaj, kako, kje lahko pride do lomov, kot pa da pride do nepričakovanih. Na drugi strani, ker drugi sodelavec seveda se ukvarja še s 3 drugimi, 4, 5 drugimi projekti in računa, da bo takrat ta stvar izdobavljena. In seveda potem on tega ne dobi, potem pa pride do tega loma v komunikaciji. Ne? Način oziroma narava našega dela v kulturni inštituciji je takšna, da je delo v veliki meri oziroma skoraj večini primerov samostojno. Samostojno, vsak
dela na svojih projektih, oziroma v nekaterih primerih, recimo organizacije večjih festivalov, takrat se dobijo naloge, nekdo mora raznositi letake, nekdo mora plakate, nekdo mora poslati, nekdo skrbi za PR festivala, nekdo skrbi za izvajalce, nekdo skrbi za tehniko in tako naprej, nekdo skrbi za prehranjevanje, nekdo prenočitve, nekdo, kaj je pač potrebno še vse, nekdo za snemanje, nekdo za osvetljevanje odra, nekdo tako naprej. Tam je vse določeno in so stroge hierarhije, recimo v takšni prireditvi, izvedbi takšne prireditve so stroge hierarhije, kajti zahtevajo točne tajminge, zahtevajo strogi red in pa seveda festival mora biti izpeljan od tiste do tiste ure, dovoljenje do takrat, dokrat in tako naprej. Drugače pa, tudi v takem primeru, ni pri nas tako imenovanega policaja. V organizaciji ni policaja, ki bi skrbel za in bdel nad, dihal za ovratnik, si naredil to, nisi naredil tega, si to naredil, si zdaj to, si ne naredil. Ne, zavest naših sodelavcev je takšna, s drugimi sodelavcem ne sodelujemo, je takšna, da sam ve, kaj mora narediti, sam in ve roke, če, ali pa si jih je postavil, če niso postavljeni, in sam se trudi v tej smeri in sam tudi, če organizacija včasih upeša, se sam potrudi in je informiran o ostalih fazah projekta in stanju v organizaciji, tako da ni tukaj nadzora, rednega nadzora nad sodelavci, tudi nad delovnim časom, ne nazadnje. Čeprav je preporočljivo, da je, recimo, da mi začnemo ob 8 delati, pa gremo pol 4 domov, takšen je dogovor, torej imamo nekaj dosežen dogovor, ni 8-urni delovni čas, ne več je krajši, ali pa ga spoh ni. Ampak projekt mora biti izveden. Niti ne kontroliramo, če sodelovec, recimo, tisti dan v službi, oziroma če je na delovno mesto, delovno mesto je urejeno, se ve, kje je njegovo delovno mesto in tako naprej, ampak če ga ni, tukaj se mi ne sprašujemo, ker nimamo niti časa, niti energije za to, da bi, to bi bila zguba energije, da bi ves čas skrbeli za disciplino. Delovna disciplina se tukaj pri nas in delovno vzdušje samo ustvarja. Za zavestje sodelavcev, torej drugačno, da govorimo o drugačne zavestje, ne pa o štempljanju kartic. Tega ni. Glavnem, čeprav tega ni, je pa še kako pomembno, da delo mora biti upravljeno. In se to pa se najprej opazi, ker to pa na različnih mestih potem, ker smo tako povezani in različni sodelavci različne stvari upravljajo v fazi projekta ali pa sočasno in pa različne projekte, kot si že sedaj uvidel, toliko različnih projektov teče in različni sodelavci delajo na različnih fazah projektov, kot recimo Tanja je zadolžena za fundraising in za zbiranje finančnih sredstev, dela na razpisih. Ona ves čas dela in spremlja razpise, spremljamo razpise, tudi jaz spremljam razpise, ampak ona skrbi, da so razpisi pravočasno oddani, da so ideje pobrane, da so izpolnjeni, da so birokratsko zadovoljajo kriterije. In med tem je tudi urednica knjižne založbe in seveda rabi takrat oddano knjigo in tako naprej. Zato mora pri nas biti velika, visoka stopnja medsebojnega zaupanja. In pri nas je vzpostavljena visoka, visoka stopnja medsebojnega zaupanja. Če se izkaže, da te stopnje zaupanja med sodelavci ni oziroma nekje peša, potem pač žal vidimo, da mi nismo izpolnili naših kriterijev, ali pa potem pač prekinemo sodelovanje s takšnim sodelavcem, ali pa mogoče vzrok tudi v sami organizaciji. Nismo dovolj povratnih zank pri kulturi organizacije upoštevali, nismo dovolj bili pozorni, torej raziščemo vse momente. Če smo mi bili pozorni, bili dovolj, ali pa je sodelavec bil manj prizadevn, potem pač se potrudimo za te povratne zanke in potegnemo naslednje poteze. Kulturo organizacije vedno sproti gradimo, kot smo rekli. Seveda, pričakujemo na nek način, pričakujemo, vsaka organizacija pričakuje neko lojalnost, osnovno lojalnost do organizacije, kar v bistvu ni nič posebnega,
neko pripadnost organizaciji, jo gradimo ves čas, jo gradimo. Zdaj že 3 mesece nismo še skupaj na pico ven. To je, ja, ker je, kot je rečeno, proti koncu leta je vedno večja gužva. Naredimo tudi te prostočasovne dejavnosti, na kje poskušamo tudi ta družinski filmik ustvariti, čeprav ne kot v, recimo, smo slišali na včerajšnjem predavanju, druga organizacija gradi na tem družinskem počutju. Mi tega ne gradimo družinskega počutja, kajti smo rekli, da se potem lahko preveč zapletemo. Ne? Torej nekje iskanje dobre mere med osebnim in ne osebnim, temveč formalnim. Ne osebno pa nikoli ne delujemo. Torej, to je zelo pomembno, da ne delujemo uradniško. Tako do zunanjih sodelavcev, avtorjev, ker mi imamo stika z zelo... mi smo vedno stiko z zelo senzibilnimi sodelavci. Zelo seveda izobraženimi avtorji knjig, potem z glasbeniki, tehniki. In seveda, če bi tukaj uvedli uradniški pristop, bi to bil nonsens. Za šalterjem bi pobirali za šalterjem posnetke in jih izdajali. Mislim, tu ne bi prišli, naši ti šalterje odprli, ne bi verjetno. Tako da mi se spoznamo z glasbeniki in z avtorji, se spoznamo prostočasnih, preko prostočasnih aktivnosti tudi. In pa seveda tudi avtori pridejo do nas, ker smo si že ustvarili takšno ime, takšen status na recimo slovenskem kulturnem trgu ali kulturni sceni, kakorkoli imenujemo to. Pretok informacij smo rekli, da je zelo pomemben, interni pretok informacij in pa nadziranje informacij, torej pretok informacij izven organizacije. Torej, naše informacije so usklajene. Imamo sestanke, vsak ponedeljek si opazal, sestanki so, včasih tudi vsak dan, sestanki so nekaj določeni ob 9. uri, ponedeljek, včasih, kadar je pa več projektov, teče več projektov sočasno, pa so sestanki po potrebi. In na sestankih zvemo informacije, ki so informacije, eno zadnje, tudi za javnost, razen če smo opozorjeni, da ta informacija pa še ni za javnost. Naprimer, če rečemo, da bo CD izšel 7. 8. februarja, da bo izšel 8. februarja, potem ni informacija sedaj, da bo ta CD izšel. Smo govorili tudi o lojalnosti. Če se mi dobro razumemo, jasno, da bomo lojalni in pa seveda mi vedno gradimo na tem, da lojalnost ni zapovedana. Z zakonom, z internim zakonom organizacije. Temveč vsak posameznik mora biti v njegovem interesu, da je lojalni organizaciji, kajti potem je tudi lojalen samemu sebi. Če zagovarja organizacijo in če pomaga graditi organizacijo, je jasno, da bo organizacija bolje uspevala in da bo tudi organizacija, življenjska doba organizacije daljša, da bo s tem tudi njegova eksistenca nekje dlje zagotovljena v okviru te organizacije. Tako da se ti interesi samostojno spostavljajo in se v tem primeru te točke lojalnosti ne potrebujemo preveč truditi. Rekli smo okoli pretoka informacij, primer glasbene skupine smo že obravnavali, vides organizacije, mi se o tem smo tudi pogovarjali in se pogovarjamo. Naprimer, nekih uniform pri naši organizaciji ni potrebno nositi. Mi nismo, ne vem, servis za ne vem kaj, ker bi morali imeti v službenem času uniforme. Čeprav, pogledamo drugi primer, kadar delamo organizacijo na terenu, v centru mesta, recimo organiziramo Akord festival, kar smo ga organizirali, oktobra meseca vsako leto organiziramo, na različnih trgih v Mariboru nastope različnih harmonikarjev, od džeza, etna do celo narodne ljudske, roka različne, harmonika v različnih izvedbah. Potem
ni mogoče, je, mogoče ne bi bilo napačno, če bi mi nosili brezrokavnike ali pa jakne z napisom subkulturni azil, s čemer si še naredimo dodaten marketing, dodatno reklamo in pa jasno tudi vsakdo ve, da tile pa pripadajo sedaj organizaciji in nas lahko tudi najde in lažje kontaktirajo v množici poslušalcev in pa izvajalcev, kajti na trgu se potem zbere, recimo v nekem trenutku tudi 200-300 ljudi in je potem zelo priporočljivo, da se ve, kdo je, kdo spada k organizaciji. In s tem, ko smo rekli, recimo, in v tem smislu tudi razmišljamo, mogoče je dobro celo, da nas spomniš, ko bo čas, da pripravimo ene jakne, zgornje dele oblači, recimo, ko smo videli pri enem našem partnerju za Rolaj.si, so prišli z, recimo, nevpadljivim logotipom, izvezenim na ličnih jaknah, ki jih nosijo tudi v običajnem času. Seveda pa, na vides pazimo. Ne pazimo na vides, torej ob različnih priložnostih seveda se temu prilagodimo. Na sestanek marketingarja verjetno ne bomo šli, odvisno kaj spet in s kom, o tem moramo se pozanimati, s kom gremo na sestanek, verjetno ne bomo šli, ne vem, seveda, vprašanje je kako, s kom, kaj je. Recimo, če imamo preskonferenco za izdajo rokerji pojo pesnike, ne potrebujemo priti v kravati in v obleki, recimo, medtem ko pa na sprejem recimo potencijalnega sponzorja, sprejem NKBM-a, banke ali pa katere druge banke, bi pa že verjetno razmislili, če ne bi nadeli kravate in tako naprej. Tako temu se prilagodimo. Kot smo rekli, kultura organizacije s podarkom na podjetništvo v kulturi, rekli smo, da druge organizacije ne dajejo takšnega poudarka podjetništvu v kulturi, kot ga daje subkulturni azil. Kultura organizacije pa je ena izmed najpomembnejših elementov, če se želimo držati podjetništva, oziroma če želimo slediti podjetništvu v kulturi, tudi v kulturni organizaciji. Kot rečeno, kultura organizacije je odprta koda, nikoli, zdaj pa pomeni, da se vedno obnašamo torej enako, ker druga situacija zahteva drugačen pristop. Mi se moramo naučiti reagirati v različnih situacijah. Torej, če pride k nam na obisk predsednik države v kulturno organizacijo, verjetno bomo malce bolj pazili, verjetno da bomo tudi bolj zategnjeni, kakorkoli, da je predsednik uvidel, da je prišel v kulturno organizacijo in bi prišel z nasmehom in pa mogoče celo kakšen vic povedal in ne nazadnje, ne vem kaj, verjetno mi ne bi njemu treh vicov nazaj povedali in jim otežili, ker predsednik bi verjetno to poslušal in čeprav bi verjetno že nas sred prvega vica verjetno prekinil in bi opozoril nas na pomanjkanje svojega časa, ker ima potem naslednji sprejem dogovorjen. Mi bi njemu dopustili, da pove vic, ali pa bi imeli enega kratka, pripravljena zelo kratka, in bi bomo razkazali delovne prostore in kaj počnemo in uradni del programa zaključili po protokolu in potem seveda poslušali bolj njegove želje, kot pa uvajali svoje nepričakovane, recimo, nepričakovane komunikacijske poteze in tako naprej. Medtem, ko pride glasbenik, ki si želi izdati novo ploščo, seveda je ta pristop drugačen, verjetno, ne. Potem, ko pride do kritičnih trenutkov, pri vsakem delu pride do kritičnih trenutkov, med sodelavci. Ni organizacije, kjer se sodelavci bi recimo živeli v sožitju, delali v sožitju in bi bile poslane rožice na delovno mesto. V vsaki organizaciji, pri vsakem delu, pri vsakem projektu pride do nekih, da ne rečemo, nesoglasij. Lahko pride tudi do konfliktov, lahko pride do sporov, lahko pride do česarkoli. In te konfliktne situacije, te kritične situacije je potrebno reševati.
Torej vidimo, da vsak od teh, vsak od teh pojmov bi zahteval poseben modul, posebno predavanje in si ga bomo tudi privoščili v bodoče. Kajti podjetništvo v kulturi zahteva na nek način učinkovitost, učinkovitost sploh pa naša narava dela, kot so izdajanje knjige in kot rečeno, tajmingi morajo biti časovnice morajo biti izpeljane in je to potrebno. Določena mera, kot smo rekli, te formalnosti na poti do neformalnosti in spet nazaj je potrebna, zato je ta kultura organizacije vedno odprta koda in vedno, ko vidimo, da se je nekaj zgodilo, skličemo sestanek, se pogovorimo o tem in rečemo, to je napaka bila sedaj in to napako bomo sedaj popravili in jo vnesemo v kulturo organizacije nazaj in te napake potem ne pričakujemo več med sodelavci med nami, da je bodoče se ponavlja. Torej, kultura organizacije je ena najpomembnejših dejavnikov, je ena najpomembnejših dejavnikov uspešne organizacije. Tako mi menimo in temu sledimo. Ni nujno, torej, da sodelavec vse zna zdaj. Je to dost manj pomembno. Dost manj pomembno, kot pa naša kultura organizacije. Naša kultura organizacija pa pravi, če ne znaš sedaj, se boš to pogledno izobrazil in če ne znaš zdaj, boš to tudi povedal, ostale obvestil o tem in bomo to popravili. Bolje tako, kot pa da gremo z zamolčanjem v projekt in smo potem presenečeni. Torej, znanje se, tehnično znanje ali pa kakršnokoli znanje se zlahka predobi. Kultura organizacije pa se izredno težko spreminja. Ko se ena kultura organizacija spostavi v določeni organizaciji, se potem izredno težko spreminja in je ne moremo spremeniti zlahka, kajti se prenašajo iz sodelavca na sodelavca, se prenaša preko formalnih in neformalnih tokov, se kultura organizacije prenaša in je izredno težko spremeniti. Razen če vsi sodelavci gredo ven in pridejo vsi sodelavci novi. Pa še v tem primeru ne, kajti ostanejo neformalne birokratski ostanki organizacije, ostanejo in se spet spostavijo iz zgodovine v sedanjost in v prihodnost. Tako da kulturi organizacije je treba največjo pozornost posvetiti. In kot rečeno, pri nas je odprta koda in jo vedno spreminjamo. Torej, en izmed najpomembnejših tudi elementov v kulturi organizacije pri nas je, da priznamo napako. Torej, jaz sem eno napako storil v delovnem procesu in potem jo zamolčim. In bodimo prepričani, da drugi sodelavci, če tudi ne komunicirajo med seboj verbalno, da nekako ta napaka seveda pride, ker jo potem sodelavec opazi. Če je konkretno na projektu storjena napaka, da smo v knjigi izpustili 4 strani in smo se to spomnili šele med tiskom, boljše še takrat obvestiti, kot pa obvestiti takrat, ko je knjiga že v prodajalni oziroma na promociji, če se nam je to zgodilo. Ampak treba čim prej priznati, tem bolje je za delovni proces in pa za kulturo organizacije in pa za obstoj organizacije, za obstoj delovnih mest, obstoj vseh deležnikov, ki so vpleteni v projekt in pa v organizacijo. Najslabše pa je napake pri delu zamolčati. To je najslabše, kajti potem se napake nalagajo. In pa napaka, potem je to tudi ena sama napaka, kajti napaka je zamolčati in je napaka v kulturi organizacije in to se širi. In te napake se širijo in potem je to kot virus se razširi v organizaciji in organizacija gre proti svojemu koncu. Torej, kot rečeno, kultura organizacije je v različnih organizacijah, različnih organizacijskih okoljih različna. Pri nas seveda upoštevamo tudi tolerantnost do drugih na poti do doseganja cilja. Zdaj, če so kakšna vprašanja, so, če niso pa, se priporočam v naslednjem modulu. Hvala za pozornost.